kak je to žalostno. Prečas jih sem zvala, pa se je zritjo pohvalila, ne? Zdaj se še pa s karakterom, več ne more. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Uhu, danes smo se zbudili v tako prijetno jutro in da vam povem, Kiki Family, danes smo dobili največjo pošiljko. Dobili smo kupe blaga, ne? Za našo šivilnico, da bomo lahko izdelovali hudije naprej. Ker oranžni hudi, ne? Oranžno-črni hudi, kot ste jih imeli za kupiti zdaj, za preorderat, so razprodani. Izdelovali bomo nove hudije, črne hudije ali pa črno-bele hudije. Ker oranžni je razprodan. Vi ste nori. Kako delate, Kiki Family, legende? Ste, gremo pogledati blago. Poglejte. Vajte, koliko to prije? 2000 evrov. Ampak vse tiste hudije, ko vi plačate, ne? Kiki ne zapravi, ker tak za neki dopust ali pa za neke bla bla bla, neki high fancy shit. Kiki uporabi toti vaši denar nazaj v hudije. Poglejte, 2000 evrov tule nakupi. To gre za vas, za naše fene, Kiki Family fene. Poglejte, brez vas ne bi bilo nas, verjamete. KikiFamily.shop. Ajde, gite počekirati novi hudiji, črno-beli, top shit. Let's go, baby! Hitro skok na drugi dan. Evo, pogledajte. Kiki, beli, hudi, jih, sopa, rajt, za, prednaročila. Ja. Pogledajte, kak je. Oh my god, Kiki, the best hudi. Jel, jam? Ti imaš jih tudi, hudi, ne? Nabavi si ga, pa boš vio. Top shit. Oh boy, leto, kar topim se. Kaj pa mami? Zdaj pa gremo pogledati, kje je mami. Mami se pa nekaj tule v Legolasa spremenila. On je pa Legolas. Jaz sem lepi las. Legolas. Iz Lego kock ima las. Mami je že ta hudo noseča, da bo že počasi rodila. Da je rekel. Lejte to. To je že tako napreknal, da je... Klasno pojedlo. Ja. Hudo je že hudo. Sanja jamra, ta je težko prenaša tako nosečo babo zele. Tako da že jaz bolj verjetno kuma čakam, da gre roditi, ko pa ona sama. Jaz pa ljemček sma, bolana na nek način, ali kak bi rekel, ni to virus, ampak samo toti virus iz nosa, ko vunca kapla. To sma dobila, jel ljem? Ti si virus, Sanja je toti virus, zaradi nje se sma zbolila, vse drugač ne bi. Ker no je nagoja zuna pri minus 40, je ona pa marš to vun, da mi nija to pohoče skočiti. To pa se sploh odima, ne? Kuna je varže na pol noge vunta, že zjutra. Je vse do pizdi, te pa letima oba dva. Lijam, še oblejt se ne morma, pa že marma zuna bit. Kiki Family nas prehodi, pogledaj, sami Kiki smo, ne? Pravi Kiki, ponaredek, Kiki pa ponaredek, Kiki. Lejte, Lijam testira novo trenirkico, ne? Lejte, kaj ti piše na majčke? Kiki, ja, bravo! Poglejte, kjer do bolj roka, Kiki Family boljši. Lijam z... Nakicami. Li. Ja, ali ati z gučikami in Kiki. Mami. Ali mami z lakostikami, pa Kiki. Kdo je za boljši? Od vas je odvisno. Danes je tako lepi sobotni dan zjutranji. Tako da smo rekli, moramo iti malo na sprehode. Tudi če je mami noseča, pa še je malo lufteka, ne? Ona pa sprehodi, sta dva različna pojma. Ja, gremo hoditi, Rikvert, tako gremo hoditi. Tak. O, ne, Lijam se je naučil Rikvert shoditi, gremo. Hodi, ajde, tak, dobro, se ti je ratalo. Tak. Skor, skoči tule na hribček, le, tu je hribček, skoči na hribček, pa nazaj, zdaj še pa ti. O, zdaj pa nazaj. O, bravo, pešička. Ca! Super, ca. Vidiš to, mami? S mami doba športna. Kuj rodila, boš, mislim, da? Evo, mami je že rodila. Sem se že videl v bolnici, UKC Maribor, na poškodnem centri, pa kar v porodnišnici. Še, Rikvert. Wow. Ljubčka. Poglejte, kaj smo najli. Nas prihodi. Dorobidos.
ob cesti, rubide, kako se tam reče? Reče, v slovenščini? Rubide. Mi rečemo, pri nas rečemo na našem konci štrožence, ne? Riba me ulila. Zažvekaj. Dobro, ne? Nisem mu všeč, prekisel sem mu. Gremo zdaj na sprohode, kaj dalje. Vsi že nestrpno prečakujete Kiki Family giveaway. Na poču je čas, da Kiki Family spet neka odda, neko darilo oziroma giveaway, ampak morate sodelovati, ne? Neka morate narediti za to, da dobite toto nagradno igro oziroma nagrado, giveaway. Ka morate narediti? Ničke ekstra, ko samo deliti morate toti video, ko ga zdaj gledate, toti video lajkaj, pa deli ga na vseh socialnih omrežjah. In označite, ne pozabite označiti mene. Tak boš lahko izbran, ker več nam vejo, če si delal ali nisi delal, če ne boš mene označil ali označila. Kak dolgo pa nagradna igra poteka in kaj je Kiki Family skodelico in Kiki Family maskico. Mislim, da se zdaj splača to, ker pridejo mrzli časi, ne? In kako vidite, korona se je razpasla k hudič. Vsi bomo rabili maske tudi zunaj, ko bomo hodili po mesti. Skodelico bote nucali, ne? Ko bote čajče kapili, ko bo mrzli zunaj. Jel? Mogoče imaš pa srečo ti in te Kiki Family nagradi. No za vse ostali, ko pa hočete kupiti tote šalčke, pa maskice, pa tote majčkice, hudje pa ite na kikifamily.shop, to imate vse. Ni več Legolas, Sanja. Prele smo se gli Sanja omenila, ne? Sanja je rekla, kako ona pogreša tote dneve, ko še je laufala, ne? Ker ona je imela toto turo, da je laufala, vsako jutro se je zbudila, pa letela ne vem koliko kilometr tu gor, po furu pa nazaj gor. In s nje si rekel, jaz tudi pogrešam to, da se enkrat zginila malo za par minut, da nisi samo meni lojala na uho. Liam, ko vadi? Škrat, tukaj tam, pridi. Mami, ko invalid leti, zdaj, ko je noseča. Mislim, da ti bo voda otekla, če boš takle delala zale. Kaj je to? Kaj je to? Oh, želodko superca, lej! To je onje, ko smo jaz podobno. To je želodko. Ljubčka mu daj. Tak, tvoj, zdaj pa daj v žepeka, tak tu not hrani, lej. Tu not se hrani stvari, ko jih rabiš. Tak, v žep daj. Tak, evo, superca, zdaj pa pusti tak tu not. Oh my god, Liam, kam smo zdaj prišli, ha? Na plac, tu ko sta ati pa mami, ko sta še bila mlada, pred Liamčkom posnela, ful vredi, Instagram slikic, ne? Tu so bile take hot slikice od mene, do pač Sanja, oziroma Sanjine Riti se je preveč videla. Evo, pogledajte, lejte zdaj to, vidite, ali tota slika je vredi, ali pa tota. Da me boš ekspozal, koliko je to žalostno. Pred časih sem zelo po sebi zritijo pohvalila, ne? Zdaj še pa s karakterom, več ne amore. Kikifamily.shop. Kupite si karakter, ker z majco dobiš tudi karakter. Vam pa moram pokazati toti mogočni hrast, ko je tule pre nas. Poglejte, kak je to vljko. Res je, ja. Štirje ljudi, ne vem, če primejo to vljko. Mi smo se zelo nadihali svežega lufta. To je vedno fajn. Mami se je nadihala, mami je največ tak tečna, ko je bila. Ne, se mi je responsabil. Ja, tjo, Liam, ti tudi, ne? Vsi se bomo nadihali, kisika, pa bomo vsi dobre volje. Kaj si najdel na tlehi? Hidro pokaži gledalcem. Tam streli. Dopozna zgodbo o Siren Headi. Kaj nas gleda tako Siren Head? Hitro googljate Siren Head. The mythical creature that exists or not in your imaginary land. Ka papaš? Je dobro, papaš? Jo, ali kakaj čokoladne zobe ima. Kaj si, Janor, Liam? Ko da si rit lizal? Mami, njom. Mami je sladoledek. Ti pa tako vedno. Pir, pa gremo. Zdaj pa smo iz kafejeka prišli, oziroma kafejeka, ja? Na Bistrco, na sprehod malo. Ja, ne? Liam. Mi smo danes sobotni dan izkoristili samo za sprehode pa malo uživancije, levo, desno, tak da. Je fajn, ne? Teta je tam. In kaj dela teta? Opa. Teta je dela opa, z žogo. Sanja, mislim, da je že upazal svojo, njegov senzori delujejo preč dobro na žoge. Ja. Ti bi rabo eno žogo. Škoda, da nismo zraven vzeli neke žoge, jel? Nije, pa v avti nič, jel? Bok ne, da gremo blizu tete, ker je noveč dobla žoge nazaj, jel?
Liam, ko je Ati bil tak mali kot ti, je tu imel športno, veš, v totih gošah notri. Ja, jaz tudi. Ja, ne? Ja. No, tak mali, nisem bil kot Liam, ampak malo večji, no. To ste vi tudi? Ja. Takle, zdaj smo mi nazaj domu prišli in Kiki se bo spravo delati kaj druga kot njegovo najboljšo jed školjke, ne? To, če ste že gledali nazaj v prejšnjih vlogah, sem že to veliko krat kuhal, oziroma z pomočjo Sanje, ampak tokrat bom sam se naredil, čisto sam. Ja, neki ki je džadžat, ker to je glih tako, da bi vas posadil v letalo not, pa ne vejte, kjera tipka je, kaj? Tak sem jaz rano kuhaj. Čepuljček prepražim, zdaj še vodamo malo česneka. Zdaj sem školjke notri nametal, malo argokocke, malo z vodico zaliješ, pa damo še eno žličko mezgice zravno, evo, tule imam taka fina, je, to bi morate probat. Zdajmo, ne, morate, no, pač, glejte, kak da zgleda dobro. Kiki lepo doda malo vinčeka, in drobtinice. Pa partežilo, to mi deli. To sem pa zdaj mogoče malo preveč partežilo dal. Se mi je zdilo, da je malo preveliki kup bil partežilo. O, pikolino. Malo preveč partežilo je, ampak vredi je. Kiki je to zrih, pa takle vinčeka še zravno, ne? Kiki family, pika šok, pa bo Kiki kuhal za vas. Se ne hecam se, ker drugače bote imeli partežila preveč v južni. Moje dobro. Res se okusi partežilno. Ampak, da vam nekaj povem, jaz obožujem pretežilo. Dobro. Se pa še takle malo vinčeka za posipne gro. Mija sma se napapcala. Ne pozabiti na giveaway. Točno en teden imate cajta od 20. do 27. To je naslednji teden v nedeljo, ne? A tudi za hudije, evo, zdaj še imate po nižji ceni in toti teden. Pol se zvišajo cene, pač žal ni več popusta, dok še prednaročila, še lahko popanje. Za giveaway pa se vete, delite video, pa mene na to značit, bilo ki. In je to to, pa se doluješ v nagradni igri. To je bilo to za današnji vlog, hvala, da ste gledali in vidimo se krk malo. Ne pozabiti se naročiti na naš kanal, da bote takoj obveščeni, ko naložimo novi video. Kiki vas ima rad in vidimo se naslednjič. Ćao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.